Vodo, ki jo vzorčujemo na oceanografski boji, potem pripeljemo do laboratorijev in potem to vodo pregledamo za različne lastnosti. Recimo notri se pregleda vzorec za rastlinski plankton, za bakterijski plankton, za kemijske lastnosti tega morskega vzorca. Morske bakterije so zelo majhne celice, so dosti manjše kot celice v človeškem tkivu, zato jih dolgo časa enostavno nismo mogli opazovati pod mikroskopom. Zato se uporabljajo posebni mikroskopi, to je tako imenovani epifluorescentni mikroskop, ki ima posebno osvetlitev z halogensko žarnico in potem mi v UV ultravioletnem spektru lahko opazujemo celice, ki jih obarvamo. Tako tukaj na ekranu lahko vidite potem te bakterijske celice posamezne, ki so zelo modro obarvane in izgledajo kot zvezde na nebu. No, kot smo videli, so bakterije pod mikroskopom vse zelo podobne. In da bi res lahko vedeli, koliko različnih vrst bakterij imamo v morju, moramo pravzaprav pogledati zaporedje njihovih nukleinskih kislin in ga primerjati z že znanimi zaporedji. Zato, da bi lahko izolirali dovolj velike koncentracije nukleinskih kislin, moramo najprej skoncentrirati na take posebne filtre s posebnimi filtracijskimi nastavki dovolj veliko količino bakterijskih celic. Da bi lahko prešteli število bakterijskih celic pod mikroskopom, moramo vzorce pred tem pravilno fiksirati. Pravzaprav to pomeni, da dodamo določeno kemikalijo, ki ustavi bakterijsko rast in v bistvu stanje v vzorcu zamrzne v času. Klasično so pa mikroorganizme preučevali, tako da so jih gojili na posebnih gojiščih, ki jih razlijemo na posebne gojitvene plošče. Problem morske mikrobiologije je le ta, da samo med 1 in 10% morskih mikroorganizmov pravzaprav na takšnih ploščah zraste. Vzorec vode nacepimo sterilno na ploščo. Pri delu z mikroorganizmi moramo zelo paziti, da delamo sterilno, kajti mikroorganizmi so prav povsod okoli nas. Takole potem vzorec na ploščo razmažemo, pokrijemo. Temu se reče Petrijeva plošča, ki v bistvu omogoča, da lahko, da ne pride do kontaminacij oziroma do neželene rasti drugih mikroorganizmov, hkrati pa omogoča preko teh rež izmenjavo plinov. Ko mikroorganizmi zrastejo, izgleda takole. Kot vidimo, so si med sabo zelo podobni. Kljub temu pa vam lahko povem, da je tukaj zagotovo več vrst mikroorganizmov, kakor izgleda. Vse vzorce spravljamo na zelo nizkih temperaturah in tukaj je skrinja, ki hrani vzorce na minus 80 stopinjah. Pri tako nizkih temperaturah so vzorci stabilni, no, da bakterije res niso aktivne.